trajnostne urbane strategije, ne da ih pripravlja naše ministrstvo, pripravljajo jih mestne občine. Izvirajo pa v bistvu iz izvajanja evropske kohezije, kohezijske politike. In namreč gre za strategije, ki jih morajo mesta, v Sloveniji so to mestne občine, pripraviti zaradi črpanja evropskih sredstev. Zaradi, v bistvu to je bil namen oziroma začetek, zakaj so mesta začela sploh pripravljati trajnostne urbane strategije. Naša želja pa je, da bi te trajnostne urbane strategije prerasle v nekaj več, da bi postale v bistvu dokumenti ali pa recimo temu, ne vem, neke prakse, ki bi mestom in tudi recimo urbanim občinam, mestnim občinam, ki jih pri nas imenujemo recimo, dajale boljšo podlago za načrtovanje razvoja na splošno, tudi prostorskega, gospodarskega, socialnega, okoljskega. Tako da mi vidimo trajnostne urbane strategije veliko več kot zgolj predpogoj za to, da mesta lahko črpajo evropska sredstva v obdobju 14-20. Seveda so namenjene tudi prenovi javnih površin. Trajnostne urbane strategije ne bi bile celovite strategije, ki bi pogledale potenciale mesta, njegove probleme, in v bistvu skupaj z javnostjo, z vključevanjem javnosti, večjih deležnikov v mestu, prišle do tega, kaj je potrebno narediti v bodoče, da bi bili neki cilji, ki si jih mesto zastavi, doseženi. To so v bistvu trajnostne urbane strategije. In v povezavi s tem vsekakor javne površine odigrajo eno ključnih vlog v tem, ne samo v soseskah, povsod, ne, v vseh delih mesta. Ja, bistvenega pomena so javne površine v mesti, v soseskah. Z vidika, tako z vidika poti, ki jih upravljajo stanovalci v soseskah, tako z vidika gospodarske dejavnosti, ki se tam odvija, družbene dejavnosti, ne, samega druženja, samih socialnih vezi med ljudmi. Tako da ja, vidimo jih kot pomembne in tudi vidimo v bistvu to povezavo med civilno družbo pa med samo recimo administracijo v tem delu, kako se javne površine zdaj v bistvu nam rekla načrtujejo, bolj se predstavlja, da se načrtuje nekje, kjer tega še ni, ampak recimo temu prenavljajo, ne, z vidika tega, da soseska bolje deluje in da je kvaliteta bivanja tam bistveno večja. Ja, jaz mislim, da razumejo. To se kaže tudi skozi to, kar vidimo v bistvu zdaj v teku procesa priprave trajnostnih urbanih strategij, kaj si mesta izbirajo za ključne prednostne naložbe v mestih in definitivno soseske tja noter spadajo. Nekatera mesta so še celo tako ambiciozna, da so med prioritetne projekte uvrstile prenove sosesk. Mogoče ne na tak način, da rečejo prenova sosesk, ampak izberejo projekte, ki so znotraj sosesk, ne, vključno z javnimi površinami, ne. Različni tipi prenov, ne. Mislim, da ni tako jasno vidno, da bi šli recimo, da bi rekli, izberemo neko celovito območje, neko širšo območje ene soseske, ampak se več ali manj recimo usmerjajo, ne vem, na stanovanjsko funkcijo ali pa na zagotavljanje stanovanj v nekih soseskah, a ne, ali pa recimo na zelene površine v nekih soseskah ali pa na parkovne površine, recimo na mirujoč promet v nekih soseskah ali pa kolesarske površine, ne. Tako da mogoče zaenkrat še ne gledajo tako celovito, ampak vidimo pa, da so izbrali te projekte kot ene ključnih, ne, da si izbirajo pač, da se zavedajo, da kakovost bivanja v mestih in v soseskah je za njih tudi je pomembno, ne, da poskrbijo za svoje prebivalce.
skozi ta proces priprave trajnostnih urbanih strategij smo pripeljali noter komunikacijo občin z njihovimi prebivalci. Bistveno bolj smo jo, mečke smo sile na začetku, zdaj so pa prepoznali, da v bistvu je to zelo dobra praksa, ne? In da vključevanje prebivalcev v pripravo strategije je za njih lahko koristno, ne? Tudi pri določanju nekih prioritet, zlasti z vidika zagotavljanja te kakovosti bivanja, ki smo jo prej rekli. Ne? In to v povezavi pol tudi na javne površine. In to se kaže v tem, da izberejo projekte, ko ljudje, ne vem, čist banalno recimo, da so si izbrali za projekt zdaj recimo prenavljanje parkov, ne? Ali pa postavljanje nekih otroških igrišč ravno z tega, ker so prebivalci rekli, da v njihovem mestu pa to primankuje in morajo otroke voziti v sosednje mesto se igrati. Ne? Tako da, ja, v bistvu sama praksa priprave trajnostnih urbanih strategij je kar je sprožila nek nov proces razmišljanja in delovanja in v bistvu povezovanja med, med deležniki, med občino, med administracijo in med prebivalci samimi.